slovenska ženska reprezentanca ima privilegij, da nastopi z večjo kvoto tekmovalk. Kakšne so pričakovanja? Lahko bi delil na dva dela ta pričakovanja. Nekaj pričakujemo od starejših tekmovalk, tu pričakujemo predvsem, lepo bi bilo, da se bi poleg teh, ko so se do zdaj uvrščalo v finale, da bi se še kaka od dekle dodatno vrstila od finale. Kar se pa tiče mlajših tekmovalk, gre pa tukaj vsekako za eno novo izkušnjo. Za izkušnjo, ki bo v kasnejšem obdobju, to se pravi v kasnejši tekmovalni karieri, še kako prišla prav. Glede na to, da ima Tina Maze trenutno določene težave z preutrujenostjo oziroma z zdravjem, kakšno so pričakovanja glede njene uvrstitve? Tukaj bi težko odgovoril na to vprašanje, ker trenutno nisem bil, oziroma nismo bili v stikih z ekipo, torej nisem bil na terenu z njimi, da bi lahko kaj sodil. Pričakujete ponovitev lanskega uspeha? Kaj pričakujem? Vesel bi bil, če bi lahko ponovili lanski uspeh. Ste šli na katero tekem z Zlata lisica? Ja, mislim, da v nedeljo bom šel. Kakšne so pričakovanja? Ja, jutri bo Tina malo boljše vozila, s nedeljo bom pa videli. Malo bo težko. Ne, bom gledala kar od doma. In kakšne so pričakovanja? Naša Tina, ne? Vsekakor, v vsakem pogledu, prva bo. Ja, bom šla. In kakšne so pričakovanja? Zelo dobra. Pričakujem, da bo Tina medaljo odnesla. Včeraj začrtala nova akcija zbiranja sponzorskih sredstev. Lahko rečemo, da je neke vrste spomin na akcijo Podarim dobim, tist, ki je pripomogel, da se obudi neko to vrstno sodelovanje. Spomin na Podarim dobim že, ne, vendar bi bilo verjetno preambiciozno reči, da želimo narediti nek nov Podarim dobim, ker mislim, da je v teh časih to v takem obsegu enostavno nemogoče. Vendar ponovno uspodbuditi neko povečano zanimanje za slovensko tekmovalno alpsko smučanje in skozi to seveda pridobiti tudi nekaj sredstev. In zaradi tega smo štartali to akcijo, tako imenovan Jaz sem sponzor, kjer prodajamo po 99,90 evra nek mini sponzorski paket, ki vsebuje ta trenutek vstopnice za Zlato lisico, vstopnice za pokal Vitranc v Kranjski gori in pa specialno ekskluzivno majico in ekskluzivno kapo alpskih reprezentanc Smučarske zveze Slovenije. Bomo pa to ponudbo stalno širili, spreminjali glede na trenutno aktualne dogodke, s tem, da bo pa cena vedno ostala enaka. Ko želimo prodati okrog 400 teh paketov po recimo zaokroženo 100 evrov.